Tisti čas je bilo med tistimi, ki so na praznik prišli počastiti Boga, tudi nekaj Grkov. Ti so stopili k Filipu, ki je bil iz Becajde v Galileji, in ga prosili: Gospod, radi bi videli Jezusa. Filip je šel in to povedal Andreju. Andrej in Filipa sta stopila k Jezusu in mu to povedala. Jezus jim je odgovoril: Prišla je ura, da se Sin človekov poveliča. Resnično, resnično povem vam, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umre, ostane samo. Če pa umre, obrodi obilo sadu. V Jeruzalemu smo. Jezus je prišel na praznik, kako tudi ogromno drugih, judov in tistih, ki jim je bilo judovstvo všeč. Pravijo, da je bilo v Jeruzalemu približno 50.000 prebivalcev. Ko pa so romarji z vseh koncev ob velikonočnem praznovanju napolnili Jeruzalem, je bilo v mestu 180.000 ljudi. V tej množici je bila tudi skupina Grkov, ki so želeli videti Jezusa. Svojo željo so zaupali Filipu, apostolu iz Becajde v Galileji. Morda jih je opogumilo dejstvo, da je imel Filip grško ime, kakor tudi Andrej, na katerega se je obrnil Filip, da sta šla njihovo prošnjo skupaj povedati Jezusu. Ko sta Filip in Andrej Jezusu povedala, kakšno željo imajo Grki, je začel govoriti o pšeničnem zrnu. Za naš način razumevanja in sprejemanja stvari se zdi, kot da Jezus ni prav razumel, kaj sta mu povedala učenca. Spregovoril je o nečem čisto drugem, kar na prvi pogled nima nobene povezave z željo, ki jo je imela skupina Grkov. Ob globljem razmišljanju pa Jezusov odgovor postane zelo razumljiv, če že ne popolnoma jasen. Kaj pomeni videti Jezusa? Ali to pomeni opazovati ga pri njegovih čudežih? Ali to pomeni sedeti pri njegovi mizi med obedom in poslušati njegove besede? Ali to pomeni biti navzoč v njegovih razpravah s prvaki ljudstva in velikimi duhovniki? Seveda Grkov niso zanimale poteze njegovega obraza ali kako se je oblačil. Hoteli so spoznati, kdo je Jezus. Zato je Jezus spregovoril o pšeničnem zrnu, ki pade v zemljo. Kaj se zgodi s tem zrnom? Površnež bi rekel, da je bilo vrženo proč, da je bilo zavrženo. In vendar je to zrno vso svojo vsebino izročilo v rast nove bilke, novega klasa in novega zrnja v tem klasu. Iz zrna, položenega v prst, je zraslo novo življenje. In kdor hoče videti Jezusa, ga mora videti v njegovem umiranju, v njegovi dosledni zavezanosti ljubezni, iz katere je človeštvo podaril odrešenje in s tem novo življenje. Kdor hoče biti njegov učenec, mora biti pripravljen postati zrno, ki se daje za novo življenje.